Jaz sem star 38, vse te stvari se da obrniti, ampak vse, ki to slišiš, reče sem, fuck. Danes bo en dan, na katerega sem zelo dolgo čakal, pa obenem tudi en dan, kjer bom vzet iz svojega elementa. Predvsem bom pa preveril, kakšno je moje dejansko zdravje, ker ne pozab, po fotrovi strani srčno-žilne bolezni, ati in dedek sta umrla iz praktično enakega vzroka. Jaz sem pa, se veš, po 30 mu pa padeš v uno rizično grupo, ne. Ker se pa vsak dolg časa treba malo prašati, pa dolo sest, pa da ne bo kdaj tale model tukaj začel kaj narobe delati, a se pa hotel kregati z mano. Tako da, premalo se rekreiram, ne jem dost dobro, pa nisem bil pri zdravniku že 10 let. A veš, zdrav si, dokler si zdrav, pa te pa lahko kdaj kaj rukne. Noč pa mi tega. Sem bil že na košarki, ko je nekoga zagrabilo srce. Ni bilo fajn. Vsi smo malo čukast gledali. Kako pa on? Pa le ga se suh, pa da nehi. Ali, je to možno? Pa to ne mogoče. No, je mogoče. To je to, v bistvu sem malo posran. Gremo. Škaj pa najbolj ironično. Da jaz, ki grem na veliko potrebo 3-4krat na dan, bi moral prinesti en vzorc tukaj noter. Jaz včer samozavestno, že zjutri zrihtil, kako ponavad. No, zdaj so pa živčki tukaj. Ja, veš, koliko sem zrihtil, kako ponavad. Čisteč, prazna. Imam skrit papir sabo, mogoče bi pa rata tam na hosti, če me prime. Ok, jaz sem skor tukaj. Evo me. O, stari, no. To je zdaj trenutek, ki sem ga čakal. Ma ne prav dolg, zmenil sem se hitr. Sem odločil, da se pa spravim to, nares sem se pa dolg časa. Zdaj pa ni več šale. Na Vinceju sem. Najprej sem. Ko sem noter prišel, zelo so prijazni, sem moral izpolniti vprašalnik, 220 vprašanj, psihologija, tekmovanje o tem, kako lahko enako vprašanje postaviš, čim večkrat, na drugačen način. No, zdaj sem prišel pa v WC, zato ker... A veš, pa pa naprej. Pa eno uro sem se pogovarjal s psihologinjo, se tudi kakšno stvar naučiš o seb, to je povezan s tistimi 220 vprašanji, zdaj je na vrst pa ultrazvok, pa pa naprej. Ne moram vmes snemati, meni režo, ampak je pa zanimiv. Tale sekvenca, ne, tukaj, ko smo delili za krvavitve, ne, isto tako občutljiva na krvavitve, no tukaj to si prav, to snima pravo, ne, to imamo pa 3D sekvenca, ne, pa lahko zdaj ti v svoji glavi se, vidiš, sprehajaš. No in s tem kadrom se zaključijo posnetki menedžerskega pregleda. A veš, malo hecenje, zato ker jaz sem po končanem pregledu hotel narediti ene vrste zaključek, ene vrste povzetek. Ampak je bilo tako, da so fantje z Celja, s katerim sem igral basket, koliko je bilo, 10 let, ugotovili, da sem tukaj in so me po zaključku praktično dobesedno ugrabili in priredili fantovšno. A veš, jaz sem se lani
poročil, pa je bilo na vrste presenečenje. In fantošne ni bilo. No in ta celjska banda se je povezala z Lukovško, pa so se malo zorganizirali, pa me presenetili. Kar se pa tiče pregleda, bom naredil ta povzetek zdaj. Takole, lej, ugotovili smo, da sem načeloma ok. Ampak obenem sem dobil pa par zelo resnih opozoril. Prekomerna telesna teža, povišen holesterol, previsoki trigliceridi. To je en tak killer kombo, ne? Lahko tudi dobesedno. In če te to ne strezne, da začneš vsaj malo razmišljati o spremembi življenjskega stila, pol te verjetno nič ne bo. Konc koncu smo s pomočjo teh raziskav ugotovili tudi mojo pravo biološko starost, ki je, pazi zdaj, 56 let. Jaz sem star 38. Vse te stvari se da obrniti, ampak vsem, ker to slišiš, reče sem, fuck. Kar se tiče pa samega menedžerskega pregleda, bistvo veš, v čem je. Ne? Iskanje potencialnih težav, bolezni, tudi tistih hujših, pri teh prednačijo, kaj je prednač? Rak, srčno-žilne bolezni, take reči. Ti lahko res pokvarjajo na črte. O sami kadrovski strokovnosti ne bi, ker je na vrhunski ravni. O mašineriji, ki gleda vate, boljša, kolikor sem jaz razumel, ne more biti. Ampak mene je najbolj navdušilo neki drugega. To je pa človeški faktor. To meni pomeni deleč največ, ker se nekdo ukvarja s tabo. Predvsem takrat, ko gre za zelo resne stvari. A veš, nimaš občutka, ko greš skozi te preglede, da sam dirkajo, da si ti nekdo, ki pride, plača, da se to naredi in da potem greš. Predvsem pa, cajt je dragocen. Za vsakogar, a se strinjamo. Tukaj je pa časovnica, ko prideš na ta pregled, sestavljena v nulo. Znotraj nisi niti minuto dlje, kot bi rabil biti, obenem pa ne dobiš feelinga hitenja. Predvsem imaš pa občutek, da ekipa s svojim delom in zlanožom diha. In to je ful pomemben. Mislim, to je meni ful pomemben. No to je bil zaključek vloga, ki sem ga želel posneti že takrat, ko sem na ta pregled prišel. In s tem se zaključuje tudi ta vlog. Če je kdo s to video vsebino dobil kakšno koristno informacijo, the best, jaz recimo sem jo pa s tem pregledom. Aktivno delam na tem, da spremenim življenjski stil, moram pa reči, da je to veliko težji, kot sem mislil, da bo. Ker se enkrat zaciklaš v napačno prehrano, v slabo organizacijo prostega časa, ki pride do rekreiranja in podobnih zdravih stvari, pol je problem. Ampak delam na tem, na kar sem v bistvu zelo ponosen. Po dolgem času se mi zdi, da sem začel gledati pa razmišljati v drugo smer, ki prijede do zdravja. In to je to. Ja, to je to. Ajde.